v kraju Štatenberg v občini Makole stoji čudovit baročni dvorec Štatenberg. Star že nekaj več kot 300 let se ponaša z lepo zeleno okolico in prestižno urejeno notranjostjo. Najbolj je posebna freska v glavni dvorani, kjer se predstavlja mir in s štirimi elementi. Se pravi, vsi štirje bogovi, kot so bog zraka, vode, narave in ognja, morajo biti nekem sožitju in potem se lahko ustvarja umetnost in glasba. Zato je to res nekaj posebnega, predvsem pa zaradi tega, ker kapela, v kateri je največja moč, prinaša tudi zdravje. Vstopamo v grofičin dom, kjer je približno 32 soban. Najbrž ste videli tudi sobo z oblekama, ne? Seveda smo. Tam smo se zadržali najdlje. V sobah je veliko oblačil. 20 jih je podarila gospa Elena Sofija Seničar. Ima pa vsak grad tudi duhce. In nič drugače ni tukaj. Eden od tega je duhec Mary Dirani, jaz pravim, to pa zaradi tega, ker je Mary živela tukaj kar nekaj časa, zapustila svojih 5 otrok in na žalost umrla tukaj in jaz mislim, da še vedno nas ona obiskuje. Zelo lepa gospa v leki beli dolgi obleki, z belimi copatki, takih, kakor še nosim tudi jaz, in po sobanah pušča lepo svojo energijo in prepeva. No, tale duhec pa prav nič ne straši. Samo hoče imeti mir po 10 uri, takrat se pa tudi včasih razjezi. Na dvorcu Štatenberg pa prirejajo tudi poroke. In čeprav šele zadnji 2,5 leta, so že postali eni izmed najbolj priljubljenih. Na leto namreč priredijo več kot 22 porok. Bi se poročila tukaj? Mogoče si celo bom. Mi je kar všeč. Komaj čakamo, da se bo Maja odrla poročila. Tudi jaz. Tukaj se ustvarjajo pravljice. In veliko krat so se že, tudi v obliki videospotov. Čudoviti dvorec so izbrale že navihanke, Alja in številni drugi. Tudi naša Maja Oderlap. Meni je zelo všeč ta dvorec. Res je velik in res lepo skrbijo za njih. In jaz sem vesela, da so vedno naklonjeni, kadarkoli jih potrebujemo. In to je res dvorec, ki si ga je vredno ogledati. Zato vse Slovenke in Slovenci vabljeni na Štatenberg.